Čau vsem, kje ste, kako ste? Zadnjič nekaj scrollam po internetu in najdem nek zavihak ali ne vem kaj bil video in tako 65 grozljivih, strahljivih dejstev, ki si ne širš ne zdaj. Najbolj grozljivih dejstev, zaradi katerih ne moreš spati, ko jih enkrat zveš. Kako pa veste, da v ta video res dober, zaradi tega, ker sem jih strnila iz 65 v 13 strahljivih dejstev, zaradi katerih boste imeli nočne more. Grem čim prej zdaj delati nočne more. Prvič, tudi ljudje se gulimo in zgubljamo kožo. To vam je verjetno zelo očitno, če ne drugega zikajsko grizeš ali pa ko se luščeš, ampak mi zgubimo tako veliko kože tekom življenja. Tekom življenja zgubimo 56 kil kože, ker je basically za celega človeka. Malo lažjo punco. Drugič, vaš mobilen telefon in tudi ti piki brez zamere si veliko bolj dirty, veliko bolj oblegan z bakterijami in veliko bolj nagražen, kakor katerkoli javen stranišče. Sorry. Veliko ne tako tretjino več ali pa malo več, ampak tako povprečno 10-krat več bakterij, kakor kjerkoli javen stranišče, ne doma javen. Tretjič, baje so odkrili najbolj grozljiv obramben mehanizem pri živem bitju oziroma v tem primeru pri živali in sicer rogati kuščar se brani tako, da kri šprica iz oči. Četrta točka, a veste, kdaj rečemo fuck, komarje me v živega pojedel? To dejansko včasih ni bil izraz, ker je bil to način mučenja, namreč človeka so oblili z medom in počakali, da so ga žuželke in komarji živega poglodali. Dobesedno. Do smrti. Ok, za eno drevo, zdaj sem se pa zmedla ali borovc ali bor, a je to isto? Bori. V glavnem, za enega izmed teh dreves ali ta drevo je dokazano, da lahko raste v človeškem telesu. Torej, ne jest semen teh dreves, ker pač enkrat je očitno to nekdo naredil in mu je v pljučih začelo rasti drevo. In meni so bili otroci od nekdaj malo srhljiva bitja, pač ki jih ne razumeš čisto, pozabiš, kako je blok zbil majhen in vedno so tako, kaj da hek se v tvoji glavi dogaja, ampak dejansko so toliko strhljivi, kakor nekateri izmed nas mislimo. 20 otrok pa je, ima nekaj na 20 otrok, a sem rekla 20 otrok, 20% otrok ima ali navidezne prijatelje, ali se pogovarja z duhovi, v glavnem ima neke ljudi v svojem lifeu, ki jih samo on vidi. Na 7. točki, to mi zadnjič moj rekel, kao, a veš, da obstaja v lifeu tako en šanc, mislim, je živel, ki je živel še ne vem koliko mesecev, se mi zdi, potem so mu glavo odrezali. In jaz dude, ne, pač mogoče minut, mogoče, ne vem, sekund, ker vem, kako je, kakor je glavo odrežeš, skoro začne laufati tam pa to, ok, živci. Ampak ne, dejansko piščanec z imenom Mike je živel 18 mesecev potem, ko so mu odrezali glavo, ker bo ta video kratke narave, si sami preverite kaj več, ker jaz si nisem, ampak to je Mike. On je živel 18 mesecev potem, ko je bil brez glave. Vsi imamo na svojih trepalnicah drobne pršice, ki tam pač živijo in izgledajo takole. A se kdo spomne serije filmov Poltergeist, saj mislim, da jih je več, no, kakor so filmi grozni, še toliko bolj grozljivo ozadje namreč. 3 ljudje, 3 člani iz snemanja filma so nenadno, nepojasneno umrli. Dominic Dunne oziroma Dana Freeling, Heather O'Rourke oziroma Carol Ann Freeling, Will Sampson oziroma Taylor, ki je bil dobri duh, in Julia Beck, Kane zlobni duh. Torej 4 so umrli, s tem, da so bila 2 osebe stare 22 let pa 12 let. Na 7. točki je ful simpatična informacija, to ste po moje ni že slišali, ampak dokler spet ne prevereš, ne verjameš, ampak več človeška glava potem, ko je odrezana, ostane pri zavesti 20 sekund. Damn! In kaj dela? 11. točka, to je taka, nasploh v tem svetu, ki je še vedno na veliko področjih tako nepravičen do ženskega spola. Kako je bilo to včas? Motorne žage niso nastale z namenom sekanja drv, ampak za carski rez. Zaradi tega, ker niso znali hitrejše, učinkovitejše metode, kako to odrezati, čeprav ne razumem, zakaj ne nož, ali je bila pač ta hitrejša, ne vem, ampak kako zlah natančen z motorno žago, v glavnem. To je bila prva funkcija motorne žage, prerezati ženski trebuh. Leta 1915 se je nekaj fascinantnega zgodil. Essie Dunbar, ona je bila stara 30 let, ko se je to zgodil, pa mislim, da sem o tem že enkrat govorila, ampak dajmo še enkrat. Naj bi imela napad epilepsije, so jo potem označili za mrtvo, mogoče že veste, kam to gre. Bil je pogreb, zelo na hitro se je to zgodilo, njena sestra se je ful trudila prileteti na pogreb in je zamujala in je dobesedno prišla toliko pozno, ji je uspela, ampak toliko pozno, da so njo že dali dol v zemljo,
v krsto, v zemljo in začeli zasuvati, in ona ne, pač daj prišla sem, dajte mi jo nazaj gor. Odprite mi krsto, da se zadnjič poslovim na ta svoj način. In ko so odprli krsto, se je Eci lepo dvignila gor in ba je ne samo, da se je dvignila in da je bilo v šoku, ampak se je še nasmehala, sestrika, oj, moja res ni prav kmalu dojela, ki je. In ta ženska je še 47 let veselo živela naprej. In pa na 13. točki je ena stvar, ki ste mi že predlagali, da bi o tem govorila posebej v videu, ne vem, če dosti materijala, ampak ne bi bil to najbolj skrivnostni radio na svetu, ko obstaja frekvenca, znana kot UVB76 oziroma znan je tudi kot The Buzzer oziroma najbolj strašljiva radijska postaja, zaradi tega, ker kdorkoli jo ujame, ker je zelo težko, ampak če jo ujameš, je samo hreščanje, čudne frekvence, ki jih noben ne zna razvozljati, in pa občasno rusko govorjenje. To me na nekaj spomne. Ko mi čakam, da se nadaljuje, tako čez 10 dni približno. Oh my god, ko mi čakam. Stranger Things, jaz sem tako excited, I love it. In s tem smo tudi prišli do konca. Pridni bote radi, moji sem hotela reči. Pridni bote radi smetele, imam avtača, ljubele, uživajte poletje, ačo. Počitnice imate, da veš, še to, ja, to sem zdaj zbrainstormala. Počitnice imate, ok, dosti. Uživajte počitnice. Love ya.